V Ruandi so v nedeljo 7. aprila obeležili 30. obletnico genocida, zaradi katerega je umrlo več kot 800 tisoč moških, žensk in otrok. Med žrtvami tega 100-dnevnega pokola, ki se je pričel dan po sestrelitvi letala, na katerem se je nahajal takratni ruandski predsednik, so bili poleg Tutsijev tudi mnogi zmirni Hutiji. Žrtve so bile pogosto mučene, po ocenah Združenih narodov je bilo spolno zlorabljenih najmanj 250 tisoč žensk. Čeprav je tragedije minilo že 30 let, v državi še danes odkrivajo množična grobišča. Rwanda's tragedy is a warning. Tragedija v Ruandi je svarilo. Če ne ukrepamo, lahko delitve in ekstremizem privedejo do genocida. Can happen anywhere if left unchecked. Predsednik Ruande, Paul Kagame, ki je na eni od lokacij, kjer naj bi bilo pokopanih več kot 250 tisoč žrtev genocida, položil vence in prižgal ogenj, je na spominski slovesnosti opomnil, da je Ruanda v času genocida zaradi strahopetnosti ali zaničevanja na cedilu pustila tudi mednarodna skupnost. Nekdanji ameriški predsednik Bill Clinton je genocid označil za največji neuspeh svoje administracije, da odziv na tragedijo ni bil zadosten, pa je med tem priznala tudi Afriška unija. Person, pa mem linijo afriken. Nihče, niti Afriška unija ne more biti oproščen krivde zaradi neukrepanja, ko se soočamo s posledicami genocida, ki je bil napovedan. Imejmo pogum, da poznamo svojo vlogo in predvsem, da prevzamemo odgovornost za ta genocid. To, da zaradi posledic genocida plačamo odškodnino žrtvam in njihovim potomcem, ni odveč. Pour les victimes et leurs descendants. Francoski predsednik Emmanuel Macron je o obletnici pokolov medtem objavil video sporočilo, v katerem je povedal, da še vedno vztraja pri svojih izjavah iz leta 2021, ko je priznal, da Francija ni prisluhnila opozorilom o pokolih, ki so grozili Ruandi. Francoska vlada je v času genocida sicer podpirala režim, v katerem so prevladovali Hutiji, kar je vodilo do več desetletij trajajočih napetosti med državama. Preteklost je treba priznati. Naši zgodovinari pa jo morajo še naprej analizirati in preučevati v najboljših možnih pogojih, da bi upravili te zgodovinske raziskave. Prav tako si moramo še naprej prizadevati, da bi preučevali preteklost in širili informacije o njej. To je tudi namen nalog, ki jih opravljajo akademiki, zgodovinari, Ruanci, Francozi in ljudje z vsega sveta. Spominsko slovesnostjo se je v Ruandi pričelo teden dni dolgo obdobje žalovanja. Zastave so v državi spustili na pol droga, poleg predvajanja glasbe na javnih mestih in na radiju, pa so oblasti v tem obdobju prepovedali tudi predvajanje filmov in športnih dogodkov na televiziji, če ti niso povezani s spominjanjem na pokole.